Lepo pozdravljeni. Pred nami je 1. maj, praznik dela. Kakšen bo ta letošnji delavski praznik? Zagotovo pod vtisom visoke stopnje brezposelnosti, nedavne stavke, napovedanih varčevalnih ukrepov vlade. In to so seveda teme, ki se jim celoti ne bomo mogli izogniti niti v tokratni oddaji, ko v studiju gostimo dolgoletno predstojnico Novomeške območne enote Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, doktorico Stanko Preskar. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Pa bom se začetek poprašala, kakšno je sedaj vzdušje v zbornicah, v šolah? Torej, hvala lepa za vprašanje in hvala, da sem danes lahko z vami. Vzdušje v zbornicah in tudi v mojem kolektivu pravzaprav ni takšno, kot smo ga vajeni pred prvomajskimi prazniki. Predvsem imam občutek, da je ljudi nekoliko strah. Strah pa zato, ali bomo sistemsko zdržali naše, torej obdržati tiste cilje, katere smo si pred leti, predvsem takrat, ko smo rekli, da bomo samostojna Slovenija in da bomo veliko vlagali v vzgoj in izobraževanje, ali bomo uspeli sploh to tradicijo ohraniti, glede na to, da res gospodarstvo je v nezavidnem položaju in mi se ga v vzgoj in izobraževanju zagotovo zavedamo. In ravno iz tega razloga se bojimo, da bodo varčevalni ukrepi realno tudi na nek način se kazali v našem delu, ne? Oziroma predvsem v teh rešitvah, ki se nakazujejo. No, da ne bo pomote, vi niste sindikalna aktivistka, ste pa, imate pa dolgoletne izkušnje, kajti že 8 let ste mi dejali, ste predstojnica Novomeške območne enote Zavoda za šolstvo, predtem 12 let ravnateljica osnovne šole Globoko, še predtem ste delali seveda v razredu, sicer ne v osnovni šoli, v gimnaziji, kajti ste profesorica kemije in biologije, zagotovo pa ste oseba, ki vas lahko povprašam in dobim pravi odgovor. Kaj vi menite? Je povečano število otrok v razredih rešitev? Javno mnenje je zelo deljeno. Nekateri menijo pa kaj, če bi imeli še 2-3 otroke več, drugi, predvsem učitelji, pravijo preveč, težko bo delati. Kako vi gledate na to? Ja, kadar govorimo v povprečju, potem praviloma govorimo o nečem, kar daje zamegljeno sliko o realnih situacijah. Dejstvo je, da imamo v slovenskem prostoru zelo razpršene šole, torej tako po državi in tako tudi razpršeno število glede števila otrok v posameznih šolah. In tam, kjer so že sedaj na meji 28, 29 otrok v razredu, je seveda ta strah bistveno večji, vizavi seveda oddelkov, to moramo biti pošteni, kjer jih je pa 12, 10, 15. Hkrati rešujemo situacije z dvojnimi, trojnimi kombinacijami in vse skupaj ima tako pluse kot minuse. Kar se pa tiče velikega števila otrok v razredu, seveda nismo država, katera bi imela tako malo število otrok v razredu, kot se mogoče tudi na nek način kaže zopet, če govorimo o teh mehnih šolah. Ravno danes sem prebrala eno študijo, kjer pišejo, da je kar nekaj držav v Evropi, torej okoli 20, katere imajo še manjše število v povprečju v razredu kot mi. Vendar verjetno tudi ekonomski status drugačen. Če pa gledam čisto iz didaktičnega vidika, torej če delamo po sodobnih oblikah in metodah dela, če hočemo, da res veliko otroci delajo sami, da so aktivni, da sodelujejo, da uporabljajo tehnologijo in podobno. Če pogledam samo kemijo, eksperimentalni delo, kar naj bi bilo od vrtca naprej, je seveda razlika, ali imaš 2, 3, 4, 5, potem v oddelku več. Ne smemo pozabiti, da imamo tudi poleg teh otrok še integrirane otroke s posebnimi potrebami, tako z odločbami, tako brez odločb, da si želimo, da bi tudi več naredili za uspešne, torej nadarjene otroke in je ta diferenciacija znotraj heterogenega oddelka danes bistveno večja in se od učitelja tudi to zahteva,
kot je bilo nekoč. In zato enostavno kar tako vse počez primerjati se ne da. Ja, v minulih desetletjih smo bili priča zapiranju številnih šol na podeželju, ker se je pač preprosto število otrok tam zmanjšalo, ampak še vedno imamo, ko ste dejali, te ali podružnične ali samostojne šole s kombiniranimi oddelki, kjer je na celi šoli skoraj za en razred mestne šole otrok. Kaj vi menite o tem? Sedaj jih je strah, kaj se bo zgodilo, ali se bojo zaprle te podružnične šole, ali se bodo združevale šole. Torej, kakšna bo usoda, pravzaprav to ni, ja. Niti ne vem in tako, vendar zelo veliko bo odvisno od lokalne skupnosti in od njene možnosti seveda obdržati ta status. Dejstvo pa je, tako kot sem prej rekla, kombinirani oddelki dajo tudi določene prednosti. Predvsem to, da ti učenci bistveno bolj so navajeni poslušati, drugi več samostojnega dela ob recimo delu drugih, da kažejo rezultati, da ti otroci niso nič manj uspešnejši pri delu, da šola na koncu koncev predstavlja en razvoj in gibalo v nekem okolju, predvsem kulturno. Tam se vse zbira, od mladine do raznih društev in podobno. Torej, zopet, Slovenija je ena specifika. Imamo zelo veliko šol, ker so zelo oddaljeni od centrov. Mogoče to se sliši, kaj pa pomeni 25 km, pa vendarle, če ni povezav, slabe cestne povezave, avtobusni prevozi, kateri vemo, da so več ali manj zamrli med takšnimi kraji. Tako da, ni vse samo plus in minus. No. Verjetno ni plus in minus, tudi če rečem, spomnimo se vsi tistega stavka ob stavki, končno bodo učitelji 8 ur v šoli. No, to pa moram reči, da v mojih 28 letih prakse štartala sem kot laborant. Nikoli nisem bila manj kot 8 ur. Torej, ali bom rekla, to je bilo tako redko, da se sploh ne spomnim, kdaj sem jaz hodila, ko sem končala pouk domov. Torej, bilo je potrebno se in najprej pripraviti, potem seveda narediti še kaj za drugi dan. Ob tem, da smo imeli dopolnilni pouk, da smo sestankovali starši, da smo pripravljali različne proslave in podobno, tudi danes popoldne, recimo, grem na osnovno šolo Bizeljsko, kjer so zopet pripravili en krasen musical, ob 18. uri se začne, vsi bodo tam v službi, danes jutri ob 7. so začeli. Torej, ti zopet, ki to vidi, torej, če vidi enega posameznika in pozablja, da ta posameznik ima doma družino, da bo verjetno mama skuhala, potem bo dala vse na stran in se bo morala pripraviti za drug dan. To je vse njeno delo. In vem, da praviloma učitelji zvečer, ko že drugi vsi spijo, se usedejo in se začnejo pripravljati za drugi dan, ker sicer ne morejo v razred. Tega pa nihče ne vidi. Ali pa da hodijo na seminarje, ko se izobražujejo za kao vlastnem interesu in podobno. Ne? Ja, kot pravite, vse ima pluse in minuse, ja. Vsaka medalja ima dve plati. Vsekakor pa je res, rekli ste, 28 let delovnih izkušenj. V teh 28 letih se je v naših šolah, če začnemo od vrtca tja do fakultete, veliko spremenilo. Vi pravite, šola je živ organizem. Ja. Ja, šola je živ organizem zato, ker pač mora ravno tako loviti vse spremembe, ki se dogajajo v družbi. Na nek način smo z osamosvojitvijo postavili tudi drugačne temelje vzgoje in izobraževanje. Torej, začeli smo uvajati leta 99 devetletno osnovno šolo. Bistveno se je spremenil kurikul vrtca. Torej, ta kurikul pomeni, da si pridobivajo že otroci v teh mladih letih različne kompetence in so vzgojitelji odgovorni, da jih pred vstopom v šolo tudi usvojijo. Zato je seveda bila ves čas tendenca, da se čim več otrok vključuje predšolsko vzgojo, na osnovnošolskem izobraževanju, tako kot sem rekla, uvajanje devetletne osnovne šole, ki je nek standard Evrope, da se tu nekje do 15. leta konča osnovnošolsko izobraževanje in potem nebroj možnosti vključevanja v različne srednješolske programe od gimnazij do poklicnih šol, kjer pa naj bi učitelji tudi ves čas
kot sem že v uvodu rekla, imeli drugačne metode in oblike dela, sledili tehnologiji, ki je sedaj pred nami, otroci jo obvladajo, zato jo moramo seveda tudi ugrajevati v učno-vzgojni proces, sicer dijaki oziroma učenci niso motivirani, oprema je drugačna, spoznanja na koncu koncev o človeku, o njegovem delovanju možganov, delovanju organizma so večja in drugačna, kot so bila toliko let nazaj, da pa ne govorimo spoznanja stroke. Tako da veliko stvari se je spremenilo in ne nazadnje tudi na vzgojnem področju žal, tu pa ugotavljamo, da malce v napačno smer. Namreč otrok je res prav, da je središče pozornosti, vendar na nek način bi morali privzgajati tudi odgovornost do njegovih dejanj, ne glede na to, ali v vrtcu ali v osnovni šoli. Tu se mi pa zdi, da veliko krat starši prevečkrat prevzamejo to odgovornost, ga ščitijo ves čas, jaz temu rečem, ga zavijajo v vato, realno življenje je pa drugačno. Torej, v službi se moraš sam izkazati, nišče ne naredi, ničesar namesto tebe. V šoli moraš sam narediti, ne morejo tvoji sošolci delati namesto tebe in podobno. In naši otroci doživljajo zelo velike strese, kajti tale razkorak med tem, kaj je nekdo zmožen v nekem časovnem obdobju svojega življenja sam narediti, vizavi tega, kaj bi nekdo drug moral, je prevelik. Prevozno ga postavimo v njegovo realno situacijo. Včasih se mi zdi tudi, da morda zaradi tempa življenja starši pričakujejo od šole ne samo, da bo izobraževala, ampak tudi vzgajala. Absolutno. Torej, šola je vzgojno-izobraževalna inštitucija, vendar je samo dopolnilo. In šola je tudi neke vrste, deluje na principu trikotnika. Torej, šola, starš, učenec. Šola kot torej inštitucija z kadri in seveda starši morajo vedeti, kaj se v šoli dogaja, hkrati pa vzorce vedenja, ki so pričakovani za družbo tudi na nek način pomagati, oblikovati pri svojih otrocih. Če je tu prevelik razkorak, imajo ti otroci tudi v sebi konflikt. Na koncu koncu vse več ne vedo, kako pa sedaj. Družini mi je dovoljeno to, nimam nobenih meja, pridem kadarkoli in tako naprej. V šoli so pa le določene meje in učitelji jih moramo postavljati, da lahko uresničimo vzgojno-izobraževalni proces. V družbi smo priča razslojevanja, imamo vedno več, morda ni pravi stavek, bogatih, na drugi strani pa zagotovo vedno več revnih, način življenja v družinah je vedno bolj različen, vse to odraža v šoli. Ja, seveda. To se odraža v šoli. Tudi analize kažejo, da ekonomsko-socialni status družine zelo vpliva tudi na uspešnost učencev. Zato si seveda upam, ne bomo, oziroma da si bomo kot družba prizadevali, da bomo imeli še vedno šole, kjer bodo poskušale te vrzeli med zmožnostjo družine in tega, kar se pač pričakuje od učencev, blažiti. Zato so seveda državne šole tako pomembne in zato je ta odgovornost na učiteljih zelo velika. In tega se učitelji tudi zelo zavedajo. Namreč šola enostavno mora to razliko pridobiti, kajti kaže se takrat, kadar družini je premalo recimo knjig. Ni tako tehnologija pomembna, kot je predvsem možnost branja, govorjenja na vseh ravneh, se kaže zelo dolgo ta primankljaj potem še v šoli. Ko učenci nimajo razvitega govora, tako kot ki si ga lahko že v torej obdobju tam nekje do 6., 7. leta, ne? In potem besedni zaklad in podobno. Seveda to nadomeščamo tako s knjižnicami, knjižnim gradivom v šoli, možnostjo prostora, torej kjer naj se učenci učijo in podobno. In zato je seveda tudi, zopet smo tu, ne, zelo pomembno, da je ta šola približena otrokom, da ne odhajajo zelo dolgo, da ne potujejo nekaj ur do šole in obratno. Skratka, zopet sva v tem začaranem krogu, ali je šola na vasi pomembna ali ne. V zadnjih letih smo nekako priča vedno bolj tudi nasilju v šoli, tudi že v osnovnih šolah.
Zakaj je temu tako? Ja, nasilje, torej, tako kot poznam situacijo, nasilje je vedno bilo, vendar smo verjetno tudi sama, ko sem začela poučevati, smo gledali predvsem na fizično nasilje. Na nek način smo mogoče malo premalo posvečali pozornosti tudi verbalnemu nasilju, kateri je včasih bistveno hujši od samega fizičnega nasilja. Torej, ko si ustvarjajo otroci en tak svoj socialni prostor, se vedno dogaja neke vrste rivalstva, vendar treba je postaviti mejo, kaj je še dopustno, družbeno dopustno in seveda tudi razredno dopustno in šolsko in kaj je tisto, kar ne. Zdaj, sprašujete, zakaj je temu tako, torej to je bilo vedno in bo, vendar enostavno eni pravijo nobenega nasilja v nobeni meri. Ja, sem za, vendar ko se pa pojavi, se je pa treba s tem nasiljem tudi ukvarjati. V nobenem primeru se ne sme zatiskati oči in zato se mi zdi vzgojni načrt nekaj, kar ni slabo, da se sploh v teh stvareh v šolah tudi pogovarja. In da tudi tisti, kateri delamo z istim otrokom, imamo približno enak odnos in enaka merila do istega nasilja. Ne? Kajti hudo je, če eden isto stvar vidi, drug je pa sploh ne vidi oziroma se mu sploh ne zdi vredno. Verjetno tudi sodelovanje starši, učitelji, absolutno zelo pa pomembno, da je usklajeno. Ne? Tako je. Zato smo tudi, ko smo uvajali vzgojni načrt, povedali, naj ne bo to debela knjiga, ampak naj bodo to določeni dogovori na osnovi vrednot in stališč, ki naj bodo sklenjeni v trikotniku šola, starši, otroci. In smo tudi ves čas gojili misel, naj sodelujejo otroci pri vzpostavljanju vzgojnega načrta, kako, kaj je tisto, kar je prav in tisto, kar je narobe. Kaj pa droge? Tudi o teh smo veliko govorili v zadnjih letih in nekako je slišati, da se to premika iz srednje že v osnovno šolo. Beležite tudi vi takšne podatke? No, mi osebno sicer te podatke dobivamo posredno preko Zavoda za zdravstveno varstvo in podobno preberemo, tudi s to inštitucijo veliko sodelujemo. Zdaj, droge menda tam nekje okrog 13. leta se tudi že pojavljajo, predvsem gre pa za drugo vrsto drog, to je opijanje. Ne? Kar, torej, tu se število učencev, ki pravijo, da se opijajo, tudi po enkrat ali večkrat na teden povečuje v starosti od 12. leta navzgor. S tem, da poznam tudi podatke, da alkohol uživajo že mnogo prej, dobili so ga v družini, kot nekaj, to je hrana in nič ne bo narobe, če malce poizkusiš in podobno. In sedaj tečejo ravno projekti v tej smeri tudi v sodelovanju Zavoda za zdravstveno varstvo, da bi začeli osveščati tudi na tem področju. Ja, res je, tudi droge se pojavljajo, trde droge. Ne? No, pa če rečeva še kakšno besedo o področju srednjega šolstva, glasno, že dolgo govorimo, ampak premakne se nekaj veliko, da težko dobimo dijake, učence v poklicne šole, da pa te poklice naše gospodarstvo še kako potrebuje. Kako to premakniti? Tudi letos smo priča zmanjševanju oddelkov za naslednje šolske leto. Kako to premakniti? Torej, da oddelkov ne bo, je zaradi tega, ker ni bilo upisa. Torej, oddelki so bili ponujeni, vendar upisa ni bilo in sedaj ne bo. Dejstvo je, da smo premikali meje gimnazijskih upisov tja do 60-70%, celi vsaj, kar se tiče območne enote Zavoda za šolstvo, Novo mesto in to je tudi v Sloveniji ta trend. Žal, tlele moram odgovoriti, to je družben problem. Torej, priznavanje poklica, vrednosti poklica, se veste tisto zgodbo izpred nekaj deset let. Pejdi v šolo, da ti ne bo potrebno delati. In to se je zdaj spremenilo, pejdi v gimnazijo, da ne boš pač potem delal to in ono. Danes pa vemo, da mnogo univerzitetno izobraženih ljudi dela poklice srednje šole in nižje. Vendar je vprašanje, ali so toliko kompetentni vešči in ali imajo radi ta poklic. Jaz sem prepričana, glede na to, da sem profesor naravoslovnih predmetov,
da učenci so motivirani za te stvari. Vendar in potem stvari usihajo skozi družbena sporočila. In to bomo morali vsi skupaj nekaj narediti na tem področju. Torej, šola lahko nekaj, mediji, mislim, da imate zelo veliko priložnosti, da pa ne govorim seveda o politiki. No, tle pa moram reči, politiki kot taki, preprosto bo treba razpisovati več poklicnih šol in gimnazijske programe verjetno ustaliti na nekem nivoju, kateri so, če ne mogoče celo kdaj, ki je kakšnega manj, če se bo kazal trend seveda v poklici. Ampak poklic mora dobiti status. Žal ga nima. No, ko ste omenili politiko, vi ste se tudi poizkusili v politiki, bili ste občinska svetnica v Brežicah, sedaj nič več. Ja, jaz sem mislila še v tistih letih, da se z entuzijazmom in poštenim pogledom na okolje kot tako da zelo veliko narediti. Torej, rekla bi, premikajmo meje. Jaz to entuzijazem sem ohranila samo še za vzgojno-izobraževalni del. Nikoli nisem rekla nikoli več, kajti še vedno se mi zdi, da bi znala tudi na tem področju doprines družbi, vendar, veste, nisem pa za to grobo razslojevanje glede na stranke. In če nekdo iz druge, no jaz sicer nisem bila nobeni, ampak smo bili povezana skupina, in naša beseda pravzaprav ni imela nobene vrednosti. Čeprav sem bila zelo presenečena, da me je stranka, krški kolega pravzaprav povabil takrat za mesto podžupanje, in še danes menim, da tisto sporočilo njegovo je bilo zelo vredno. Namreč njegovo povabilo je bilo ravno iz tega vidika, želim te zato, ker poznaš področje. Ker to je bilo moje vprašanje, se ja pa ne sodim ne, v to skupino. In če bi tako večina ljudi počela, se povezujejo določene skupine strankarske, potem bi mnogo stvari, s katerim smo danes pričali, ne bilo na tak način. In dokler bomo imeli tako grobo ločevanje, mislim, da nisem za ta prostor. Ostali ste pa še zvesti vaši kemiji, predvsem seveda. Pogrešate bolj to delo? Ja, zdaj imam eno priložnost, ker poučujem na višjih šolah, sicer ugotavljanje in zagotavljanje kakovosti, kar je povezano tudi nekoliko. Veliko delam z učitelji, ravnatelji, kemija, torej doktorirala sem iz didaktike kemije, tako da ves čas so mi te znanje in veščine zelo dobrodošle. Tudi delam s pedagoško fakulteto v povezavi nacionalne preizkuse znanja iz kemije, s kolegi iz kemije. Ravno 30. maja bomo imeli varnost pri kemiji na srednji šoli Grm, bo za vse učitelje Slovenije, en tak simpozij. Skratka, če me povprašate delo v razredu, če ne bi imela teh 4 ur na teden, bi bila pa zelo osiromašena, to pa priznam. Aha. Se mi zdi, da takrat se tako napolnim svoje akumulatore, da bi lahko kar poučevala in poučevala. Torej tudi, če bi danes jutri šli v razred, bodi si v srednjo ali katero drugo šolo, to ne bi bil problem. Noben problem. Jaz sem z učnimi načrti, z didaktiko, ves čas na tekočem, tako da resnično se tega ne bojim. Kaj pa je sedaj vaše glavno delo kot predstojnice območne enote Zavoda za šolstvo? Torej, jaz vodim to območno enoto. Delam vsemi ravnatelji tako vrtcev, osnovnih in srednjih šol, ter šol s prilagojenim programom glasbenih šol in dijaških domov. Imamo regijska srečanja, katere ste veliko krat tudi sami prisotni, torej vaša televizija ali naša televizija, tako moram reči. Ne? In sem zelo počaščena, da pridete in da se vam zdi to vredno, ker tam pač nimamo pompoznih stvari, vendar mislim, da imamo pomembne. Tudi afer nimate veliko krat. Hvala za enkrat, ne, ne. Torej, to je moje področje dela, hkrati sem vodja oddelka na Zavodu za šolstvo območnih enot, kar pomeni, da koordiniram vse območne enote Slovenije s kolegi predstojniki. No, potem pa še vse tisto, kar sem naštela, torej od
malo kemije, izvedeniška mnenja, odločamo v postopkih s posebnimi potrebami, to seveda vodita strokovno kolegici in tako naprej. Torej, zelo pestro delo, bi rekla, vam ostane še kaj časa za prosti čas, potujete globoko, še vedno domov, kje napolnite baterije? No, ene baterije polnim seveda doma, hkrati jih polnim z mojo vnukinjo, staro 3 mesece. Družina mi sploh veliko pomeni, mi je ves čas stala v strani tudi razvoja moje karijere. Se veste, jaz sem študirala pravzaprav od višje šole ves čas ob delu. Tako v Mariboru, tako v Ljubljani, tako v Kranju in to je bilo zelo veliko dni. Hkrati seveda vsa ta karijera. Tako da res vsa zahvala tako možu in mojima dvema hčerama. Drugače pa pri pouku, kot sem že rekla, popoldne enkrat na teden, še in seveda ne smem pozabiti mojega enega ljubljenčka doma, to je en psiček, s katerim pa vsakodnevno naredim tako eno uro sprostitve. Od začetka me niti niso določeni razumeli, zdaj povejo, kaj to pomeni, ker takrat jaz z njim v gozdu dam vse te filtre skozi in se mi zdi, da mi to zelo veliko pomeni. Sicer sem bila prej tudi športnica, ne, tudi na koncu koncem moji otroci in mož se še danes s športom ukvarja, tako da to mi veliko pomeni. Gibanje v naravi, delo na vrtu doma, okolica hiše, veste, dela nikoli ne zmanjka, tudi en mali vinograd delamo. Da je dela zadosti, ampak človek mora odklopiti od vseh tih sestankov, računalnikov in vsega tega čisto na eno drugo področje. Ne? Seveda, rekli ste potovanja, tudi to. Poleti sploh si vzamemo malo večji oddih, potem je pa tako malo strokovnega dela v tujini ali v bližnji okolici. Kako nanese? Skratka, tudi vikende me veliko krat ni. Združiti prijetno s koristnim. No, za konec najinega pogovora končajva v enem duhu, v katerim sva začeli, ste optimistični, da se bodo tako ali drugače zadeve rešile, da bomo vsi skupaj mislili na to dobrobit naših otrok in pomena izobraževanja. Absolutno. Jaz tudi ves čas, ko delam tako z učitelji in ravnatelji, jih nagovarjam ravno s tem optimizmom, pedagoškega optimizma in da preprosto v družbi ne smemo funkcionirati drugače. In da si en drugmo moramo vzbujati ta pozitivni navdih, kajti naš poklic je nekaj, kar se težko primerja. In sicer ne poznam drugih, pa vendarle menim, da smo v tem razvoju človeka tako pomembni. Torej, tisti pečat, ki ga učitelji puščamo na otroke, mislim, da razen družine še težko kdorkoli pusti. In moramo ostati optimistični. In jaz upam in pričakujem, da bojo vse te naše glave, tako politične, tako strokovne, znale toliko se približati, da ne bomo šli v kakšno preveč napačno smer in da bo država po teh 20 letih lovljenja, rekli smo, da smo v neki tranziciji, le se usmerila in vedela, da imamo neko sistemsko smer, kam gre vzgoja in izobraževanje, kam gre kultura in znanost in tako dalje. Se bo našla neka ta sredina, ker da pa je kriza, se pa moramo zavedati, tako. To v gospodarstvu vidimo vsakodnevno. Tako je. Doktorica Stanka Preskar, hvala lepa, da ste delili en delček vašega dela in vaših pogledov na področje, ki ga zelo dobro poznate, tudi z našimi gledalkami in gledalci in morda sva kaj optimizma prinesli tudi njim. Pa lepe praznike vam želim. Hvala lepa in še enkrat hvala, da sem bila lahko z vami in seveda tudi vsem gledalcem želim, da 1. maj ostaja to, kar smo tudi navajeni in da bo v naslednjem delu leta tudi kaj več tako zaposlitev in, kot sva rekli, optimizma. Tako je. Hvala lepa in s temi besedami moje današnje gostje, doktorice Stanke Preskar, predstojnice območne enote Novomeškega zavoda Republike Slovenije za šolstvo, tudi končujeva to predpraznično oddajo.
naberite si nove energije, novih moči in se vidimo prihodnji teden.